V naslednjih minutah pa še na sever naše ljube dežele. Koroški turistični ponudniki namreč se že nekaj časa združujejo pod sloganom Na Koroškem je fajn. No in tudi letos so pripravili pester nabor dogodkov, s katerimi bodo dokazali resničnost tega slogana. No več o tem z mojimi gosti. Dobro jutro vsem trem. Pa najprej vprašanje, zakaj je Na Koroškem res fajn? Na Koroškem je fajn je slogan, ki smo ga pravzaprav mi ponudniki, trije smo uspeli priti do vas v ta studio, zbrali moči, se združili in pač želeli sloganom povedati, da smo Korošci prijazni, sicer po karakteru malo bolj, bi rekel, trde narave, ampak vedno v pričakovanju gostov in Na Koroškem je fajn je potem tudi slogan, ki nas postavlja pred eno določeno odgovornost, ker zadovoljni gostje so naša osnovna skrb in zaenkrat nam to lahko, da rečem, uspeva. Na Koroškem je fajn, to leto prvič prejemamo malo drugače. Običajno je ta preditev potekala 2-3 dni. Zdaj smo se odločili, da zvrstimo skozi vso leto kar nekaj preditev. Ena izmed njih je bila pravzaprav sama predstavitev sestavljanja splavov. Kot veste, nam je neurje splave odneslo in se seveda... Smo mogli narediti nove. Zvrstile pa se bodo seveda tudi druge preditve. Prva izmed njih, ki jo je potrebno tu posebej omeniti, je 11. maj. Kot osrednja preditev, potem še poletje ob Dravi in pa zaključek seveda splavarske sezone. In 11. maj je srednji vek, torej srednjeveško splavarjanje in pa Koroška v srednjem veku, ki je malo dlje zastavljen projekt, pa bi mogoče hrabro ti... Ravno bi se to sem želel nekako, ko pomislimo na Koroško, pomislimo na zelene gozdove, na les, na splavarjanje. To je tudi nekako osnovna tema. Letos ste jo nekako nadgradili ravno z tem srednjeveškim dodatkom. Kakšno je srednjeveško splavarjenje? Kaj se potem srednjeveškega in splavarskega dogaja na Koroškem? Ja, kot koroški deželni glavar moram svoje buzdovane v roke primiti. Koroško, to, kot bi rekel, srednjeveško splavarjenje, to bo prvič sedaj v Sloveniji, lahko bi se pohvalil tudi v Evropi. To bo res ena taka prireditev, ki bo pritegnila, mislim, da s časoma tudi množice. To je naš namen. Skupni namen je, da pripeljemo čim več ljudi na Koroško. In to srednjeveško splavarjenje bo res nekaj posebnega, kajti tukaj bo poleg koroškega deželnega glavarja, ki ga bom jaz igral, prišel prisoten tudi vsa druga gospoda srednjeveška in pa seveda Oto, sam pričastiti vitez Oto Velikovški, ki je že leta 1280. Dal listino za pobiranje mitnine na Koroškem, na splavarjenju in vse posod drugot. Skratka, tu se bo dogajalo marsikaj. Tu bo srednjeveška pojedina, kjer ne bo manjkalo domačih divjačinskih klobas. Seveda, najstarejša slaščičarna je lectarstvo. Bojo slaščice tam. Potem se bo prikradil na splav Tatič, ki bo pač tam celo Oto Velikovškemu si zmaknil mošniček z zlatniki in seveda ga bomo pošteno kaznovali in na koncu tudi zažgali. To je ena taka osrednja prireditev, ki bo seveda na pomolu se bo dogajalo pa še marsikaj drugega. Ne? Tam bo tudi srednjeveško umivanje, potem krajinski in koroški vitezi se bojo mačevali. Seveda bo zmagal naš koroški vitez. A to je že naprej določeno. Ja. Na Muti se bo v bistvu vse skupaj dogajalo. Prej ste že tudi omenili dobrote ravno na kmetiji Klančnih. Pripravljate srednjeveško pojedino. Kaj pa za obsega srednjeveška pojedina? Ja, hvala Bogu, da morajo ljudje tudi jesti in v srednjem veku so jedli. Na naši kmetiji smo pripravili v stari velbani kleti, ne, tudi v tem srednjeveškem ambijentu. Seveda je tu pečeno prase, potem je tu so kuhane klobase divjačinske, potem je tu raca in vse te dobrote, ki spadajo zraven od pijače, mošt, koroški mošt, ne, domač kruh in to bojo lahko ljudje jedli brez vsakega pribora, ne, to se bo jedlo z rokami, v soju luči, svečki bojo prižgane, tako da bomo poskušali pričarati to srednjeveško pojedino brez nekih zadržkov, ne vem, kakih lepih servietk pa nožov, pa vilc pa tako naprej. A to še povej, Marko, da bo
tudi na tem srednjeveški tržnic, bo tam tudi srednjeveška živinska tržnica, kar on seveda ima, dosti tega lahko prikaže, tam bo tudi metanje kamenja, potem z fračo bojo tudi nastopali, skratka, to bo eno tako dogajanje, pri vsakem nekaj, ne, tudi pri nas. Srednjeveško, recimo, predstavitvijo, podobitvami dogajanja ste celo osvojili nagrade po Evropi, ja, tako ja. Da ni vse skupaj iz trte izvito na Koroškem. No, se pravim, no, mi se s tem konkretno, kot sem tudi predsednik Združenja rokodelcev Slovenije, naše društvo se pač to ukvarja že čez 20 let, a ne, in seveda, bili smo v Göteborgu, kjer smo dobili nagrado za srednjeveško tržnico, kar je bilo res nekaj enkratnega letstarska delavnica z svojim štantom, ki je star čez 350 let, smo jo postavili, a ne, in sekali so se medenjaki za sablo, tako kot nekoč. Skratka, tu je pač od Dubrovnika do drugih držav. Kot rečeno, 11. maja, to soboto, torej celotno srednjeveško dogajanje na Muti. Poleti pa ne boste odnehali, ravno prej ste uvodoma dejali, da vse tja do zaključka splavarske sezone bo na Koroškem zelo fajn tudi za voljo vas. Kaj še pripravljate, če se ne motim, tudi v soboto, 29. junija, znova srednjeveški dan? Tako je, ne? Ja, če samo ja, na kratko ja, rečem, ja. Ne, če mi dovoliš, gre preprosto za eno projekcijo nekih vsebin, kjer bomo vsi skupaj z vsemi ponudniki pokukali v ta srednji vek in poskušali pravzaprav dodati neke nove vsebine, no, dodano vrednost, neko novo dogajanje, ki ga v nekem ožem, pa reku, tu širšem, kot si povedal, prostoru v slovenskem ni. Ne, in seveda v tem vidimo tudi eno priložnost, bo pa treba še veliko, veliko postoriti, konkretno za ta junij, ne, je seveda zadeva zastavljena širše, ne, in se seveda znotraj tega poskušamo prav na lokaciji Mitnica. To je tam, kjer so tudi koroški splavari doma malo više na Gortini, kjer je tudi splavarski pristan, odvijalo vse no. Po teh vsebinah. Kje je možno najti na enem kupu zbrane vse informacije o dogajanju v projektu na Koroškem je fajn? Vse informacije lahko gledalci pridobijo na www.splavarjenje.com, kjer pravzaprav vse te dejavnosti, tudi Markova kmetija, tudi naši. njihova dejavnost, je predstavljena, torej in pa seveda, kjer so vsi dogodki tako. Predstavljeni. No. Hvala lepa za obisk v našem studiju, uspešen skok v srednji vek. Preden smo začeli z našim pogovorom, smo se še malo hecali, da je v bistvu bilo v srednjem veku, čeprav ga ponavadi povezujemo z mučenjem in vsem skupaj celo lepše in boljše. Veselo, davki so bili celo nižji v srednjem veku, nižji, kot so dan danes. Tako, 11. maja, torej to soboto vsi na Koroško, na Muto, tudi takšne dobrote kot je tale, ki jo vidite, letci bo se lahko privoščili in vse, kar sodi zdravno. Hvala lepa še enkrat za obisk.